Sedaj prihajamo na 8. točko dnevnega reda. Obravnavali bomo pobudo raznih civilnih inicijativ, da občinski svet razpravlja o najnovejših dogajanjih v zvezi z sprejemom globalnega trgovinskega sporazuma imenovan CETA. Predlagano je bilo, da občinski svet sprejme ustrezne sklepe. V razpravi bomo verjetno ugotovili, da takih sklepov ne moremo sprejeti. Mi smo v mestnem času pridobili sklepe, ki jih je sprejela mestna občina Ljubljana in bomo predlagali, da tudi mi podobne sklepe formiramo in potem glasujemo v njih. Za današnjo temo je poročevalka predstavnica civilnih inicijativ Urška Čerče. Morda po uvodu to, zakaj smo se odločili, da uvrstimo to točko na dnevni red. Morda zgleda ta tematika izven dometa občinske politike nekaj, s čimer se nam ni potrebno ukvarjati, ker se dogaja to na državnih nivojih in pa na nivoju Evropske komisije. Ker Slovenija še ni podpisala sporazuma, pristopa k sporazumu CETA, zaradi tega, ker se je podpis tega sporazuma odložil zaradi nasprotovanja Valonije, Belgije, imamo torej nek čas, v katerem lahko vplivamo na vlado, da se temu podpisu tudi odreče. Občina in druge občine v Sloveniji imajo torej to moč vplivanja na odločitev vlade. Nimamo pa neposrednih zvodov, da odločamo o tem vprašanju. O tem odloča vlada in kasneje parlament, ko bo moral v primeru podpisa tudi ratificirati omenjeni sporazum. O tem sporazumu ste morda prebrali v medijih več nasprotovanj. Vse posod, tako v Ameriki, ki je po eni strani pobudnica teh sporazumov, kot v Evropi, se veliko ekonomistov, Nobelovih nagrajencev opredeljuje o tem, da je pravzaprav ta sporazum škodljiv, tudi po sami ekonomski logiki ne prenaša koristi ne Američanom, ne Evropejcem. Prenaša pač koristi nekomu tretjemu. Poleg tega pa so v sporazumih tipa CETA, TTIP, ki je zdaj nekako v stand-by-u, neke pasti, ki prenašajo eno novo prakso odločanja o interesih ali pa o sporih, ki bi prišli upoštev, kadar bi države, nacionalne države sprejemale zakonodajo, ki posega v interese korporacij. V tem primeru lahko korporacije preko ad hoc sodišča ali arbitraž vplivajo na nacionalno zakonodajo in uspejo v tožbah proti državam v velikih odškodninah. To je pravzaprav najbolj nevarna stvar teh sporazumov. Več o tem bomo verjetno slišali v uvodu. Jaz bi še samo vas obvestil, da sem med tistimi torej župani, ki smo podpisali pobudo Skupnosti občin Slovenije, ki smo jo naslovili na premiera Mira Cerarja, da odstopi od tega sporazuma, podpisa. Takrat, ko sem to podpisoval, sem pravzaprav to naredil bolj po intuiciji, kasneje pa, ko sem se malo bolj poglobil v to problematiko, mislim, da smo storili pravilno. Zdaj, ko bomo mi v tem sprejeli določen sklep, pa boste seveda dali temu podpisu večjo legitimnost. Izvoli, Urška. Najlepša hvala za besedo, ter seveda za možnost predstavitve tega našega predloga. Kot je povedal župan, govorim v imenu skupine občanov, ki smo pod okriljem društva RMU torej sestavili predlog sklepa o razglasitvi mestne občine Slovenjgrad za območje brez trgovinsko-investicijskih sporazumov. Gre torej za sporazume TTIP, CETA in TISA. No, upam seveda, da ste vsi prejeli tudi predlog besedila sklepa z ustrezno obrazložitvijo, kolikor ne, imam tudi nekaj še vedno tukaj pri sebi. Torej, čisto na kratko bi povzela našo zaskrbljenost. Torej, za zaskrbljenost jo spremljamo vesti o teh pogajanjih, o čezatlantskih sporazumih. In recimo že samo dejstvo, da se sporazumi sestavljajo in usklajujejo v tajnosti, vemo, da po prvotnih predlogih naj bi bili ti tajni tudi 30 let po
podpisu teh torej sporazumov poraja dvome o dobronamernosti ustvarjalcev. No in kljub temu, da se govori pravzaprav o trgovinskih sporazumih, pa v njih slišimo le malo govora o kvotah in o carinah, ker je nosilna ideja snovalca torej v odpravi ovir. In ko rečemo ovire, je dejansko vprašanje, kaj si kdo predstavlja pod tem pojmom ovira. Morda res nekdo torej tarife in carine, drugi morda okoljske, socialne ali prehrambene standarde, tretji morda vidijo rešitev ovir v tem, da dajo možnost korporacijam, da so torej korporacije tiste, ki na nek način lahko vplivajo na samo zakonodajo. No in ker sama nisem strokovnjak, sem torej morala verjeti analizam strokovnjakov, ki so jasno pokazali, pa lahko mimo grede povem, da dejansko ne glede na to, kateri strokovnjak je pisal to analizo, če govorimo zdaj o levi ali desni politiki, so pokazali, da Slovenija sporazume praktično ničesar ne pridobi, izgubi pa veliko. Torej, poleg negativnih gospodarskih vplivov je zastrojoča dodatna izguba suverenosti, grožnja znižanja standardov v prehrani, okoljskih standardov, ogrožene so javne storitve in javno dobro. No in celo po najbolj optimističnih napovedih bi v Sloveniji pridobili le par delovnih mest, pa še to v desetletju. Tukaj navajam dejansko analizo CETA, ki je opravil dr. Jože Pidamjan in sicer za vlado, vlada Republike Slovenije je bila naročnik le te analize. Torej, da sporazumi dolgoročno nikomu razen multinacionalkam ne prinašajo nič dobrega, so spoznali, tako kot je malo prej župan povedal, tako rekoč vse posod, tudi v Ameriki so se začeli torej, na nek način uklanjati zdaj tem sporazumom. No, seveda verjamemo, govorim torej v skupini, v imenu skupine občanov, da tudi vi torej kot izvoljeni predstavniki občank in občanov mestne občine Slovenj Gradec dvomite v koristnost in dobronamernost sklepanja takih sporazumov in da se dejansko zavedate, v kako veliki meri bo sprejetje sporazumov onemogočilo ne nazadnje tudi vaše napore, ki jih vlagate v svoje delo. No in vsekakor je tudi to eden od razlogov za skrb za našo skupno prihodnost. No in iz navedenih razlogov, ki sem je zelo na kratko naštela več torej v tem našem predlogu, vas prosimo torej in tudi predlagamo ne nazadnje, da mestno občino Slovenj Gradec razglasite za skupnost brez novodobnih škodljivih sporazumov, torej za TTIP Free Zone, in da se s tem pridruži več kot 2000 evropskim lokalnim skupnostim, ki so se odločile zavzeti jasno stališče do teh tajnih prostotrgovinskih sporazumov, se bomo povezani torej lažje uveljavljali tudi svoje interese. Kaj bomo pravzaprav s tem kot občina pripomogli? Čisto na kratko, pripomogli bomo pri obvarovanju javnih storitev, kot sta seveda zdravstvo in šolstvo, socialnih pravic, okoljskih standardov, lokalne samooskrbe z vodo, da ne govorimo o lokalni samooskrbi z hrano, lokalne gospodarske aktivnosti, vemo, da po teh sporazumih bi dejansko najbolj trpela ravno avtomobilska in tudi lesna industrija in obvarovali bomo seveda posledično z vsem naštetim tudi delavske pravice. No, s tem bomo na nek način na deklarativni ravni pokazali, da se zavedamo o pogubnosti tajnih sporazumov za lokalno skupnost in da slišimo in nenazadnje tudi podpiramo glas torej ljudstva. Nenazadnje menimo, da je podpis našega predloga tudi skladen in da sovpada s poslanstvom mesta glasnika miru. No in v tem duhu smo torej posamezniki delovali zdaj zadnjo obdobje. Naj povem, da smo pripravili različne diskusije, informirali smo občanke in občane, ob tem smo seveda tudi zbirali podpise podpore ravno za to gesto, da bi se torej Slovenj Gradec razglasil kot TTIP Free Zone. Organizirali smo tudi javno tribuno, ki je potekala včeraj v Mladinskem kulturnem centru. Tisti, ki ste bili prisotni, se vam seveda iskreno zahvaljujem, ker tudi to je en dokaz podpore, torej nekih različnih organizacij. In lahko povem, da dejansko smo se pred vse tem naših aktivnostih ves čas povezovali, torej nismo se izolirali, bili smo povezani z čisto vsemi slovenjgraškimi društvi, klicali smo vse iniciative, dejansko obvestili predsednike vaških in četrtnih skupnosti, klicalo se je tudi vse vodje poslanskih skupin, tako da dejansko lahko rečem, da smo se vse prej kot izolirali. No, čisto kot gesta, dejansko gre res le za gesto, pa bi seveda predala vse te podpise občank in občanov županu, med tem, ko smo pač se šli angažirani posamezniki to akcijo. Hvala lepa. Hvala. Reda, slišali smo zdaj ta uvod, odpiram razpravo te točke dnevnega reda. Bojan Navodnik. Hvala za besedo, gospod župan. No, tega predloga sklepa definitivno in nikako ne bom podprl. Ne. Jaz vem, kakšni strahovi se razvijajo pri nas, da moramo biti zaprti. To
To, ko vidim, kdo je predlagatelj tega, so pač to strukture, ki jim pač neka zaprtost države paše, ne vem, da bi to moralo iti v nedogled. Sporazum je bil ponujen Evropski uniji, sporazum je bil ponujen Sloveniji in dokler je sporazum ponujen, je to le sporazum, a ne? Medtem, ko, če se tega ne bomo, če tega sporazuma ne bomo potrdili, jaz menim, da bojo takrat ta sporazum ponudili nekomu drugemu, drugim kontinentom. Takrat se bojo ustvarjali novi standardi, tistim standardom verjetno ne bomo več prilagojeni. In da bi ponovno lahko ta prostotrinski sporazum sprejeli, bomo morali v Evropi in pa Sloveniji, ki temu ne bo verjetno mogla slediti več, morali spreminjati standarde na čisto neke novi novo. In zato jaz pravim, da razvija strahove glede tega sporazuma. Tukaj pa sploh, verjetno, no, nihče ne pozna 99,9% tega sporazuma, ki ga ponujajo Evropski uniji. Jaz ne vem, težko bi glasovali o tem, ker sploh nismo s tem seznanjeni. In jaz mislim, da tega predloga ne bi smeli sprejeti na mestni občini Slovenj Gradec. Hvala. Nadaljujemo, Boris Raj. Hvala lepa. Za razliko od svojega kolega se strinjam, ne, da se občinski svet na simbolni ravni, ker to razumem kot simbolni znak, ne, ali pa naš odziv, na samo proceduro nastajanja tega sporazuma in tudi na vsebino. Strinjam se v tem delu edino s kolegom tu, da večina od nas ali pa sploh večina javnosti niti ne pozna vsebine sporazuma, ki šteje natančno 1598 strani, ne, s prilogo, ki pomeni, ki ima naslov deklaracija, ki jo se stavila naša vlada in to naša vlada, bomo rekli kar nekaj dni nazaj, ne pred enim letom, ne, ko je šele ugotovila, kakšna je prava vsebina tega sporazuma in tudi me veseli po izjavah predstavnikov civilnih združenj, ne, je vlada sicer pripravila zelo pozitivna, dobra stališča, s katerimi je na nek način pokazala interes, da zaščiti interese države Slovenije in njenih firm, posameznikov in tako dalje, vendar ta naša vlada pri svojih naporih ni uspela. In ta sporazum, ki ga jaz pa dojemam kot mednarodno pogodbo, katere vsaka črka in vsaka vejica pomeni, ima svoj pomen, tako kot v vsaki pogodbi, ne, kot vsaki pogodbi, ni uspela spremeniti niti ene črke in ene vejice v tej pogodbi, pač pa je dobila samo neko dovoljenje, da sme pripraviti deklaracijo kot dodatek. To je neka prilogica, ti pripravi eno pismo svojih želja in ne strinjan, pa napiš, pa priloži zraven, ne. In ta deklaracija, pravniki vedo, ne, da v mednarodnih ali pa pozneje tožbah, ki jih pa dopušča osnovna pogodba, nimajo nobene veljave in nimajo nobene pravne moči, ne. So neki indikator, pa tralala, pač pa ne pomenijo spremembe pogodbe. In mene moti aroganca pripravljavcev tega akta, te pogodbe, ki niso sposobni ali pa ne želijo poslušati ne civilnih inicijativ, ne prisluhniti več kot milijon civilnih oseb, ki so zbrali podpise za spremembo procedur za spremembo tega sporazuma, da ignorirajo vse države, ki se s tem sporazumom vas pač v svojih delih ne strinjajo in tudi ne naše države. In aroganca me moti in se ne strinjam z njo in zaradi tega je prav, da mestna občina Slovenj Gradec kot ugledna skupnost, ki slovi potem
da je naravnana k poštenosti, humanosti, pa še nevim čemu, tudi varovanju interesov tako naše ožje kot širše skupnosti, izrazi svoje simbolično stališče, da se s takimi akti ne strinja. In res je, kar je dejal gospod župan, mi na svojem, čorej ni v naši pristojnosti, da mi spreminjamo besedila kakšnih to vrsti aktov, ker smo svetlobno leto daleč stran, tudi ni naša pristojnost, da nalagamo v formalnem smislu vladi Republike Slovenije kakšne naloge, v kakšnem besedilnem smislu, je pa naša pravica in tudi dolžnost, da se odzovemo, ko se z nekaterimi potezami najvišjih organov Evropske unije ne strinjamo. Zato, ker menimo, da smo sestavni del te Evropske unije, tudi naša domovina je Evropska unija in tudi naš parlament je Evropski parlament, tudi Evropski svet in Evropska komisija so naši organi in njim izrekamo nestrinjanje. To je pa vse. Ne? Hvala. Podžupan Jani Potočnik. Hvala za besedo. Na prejšnji seji sem sam, če se spomnite, bil pobudnik te razprave. Danes je prišlo do nje in me to zelo veseli. Odkar smo iz medijev zvedli za pripravo teh tajnih sporazumov, spremljam te stvari zelo natančno. In prav pred dnevi je bil v slovenskem dnevniku delu objavljen dvostranski intervju z dr. Šoltesem, ki je razgalil so bedo teh tajnih, škodljivih, za ljudi škodljivih sporazumov. In tudi včeraj na okrogli mizi, kjer so sodelovali predstavniki parlamenta in drugi poznavalci problematike, smo dobili natančne informacije glede škodljivosti tega, teh sporazumov. Ampak nikjer do zdaj, pa res nikjer, in včeraj mi je prav žal, da morda ti organizatorji tega sestanka niso uspeli pridobiti koga, ki bi ta sporazum argumentirano lahko zagovarjal. Ker res bi rad slišal enega, ki ta sporazum argumentirano zagovarja. To, kar delajo Evropska komisija, se pravi vlade in drugi predstavniki, to niso argumenti. To niso nobeni argumenti. Nekaj nasplošno. In ti sporazumi so sporazumi elite. Te elite predstavljajo vlade. In tudi naša je pokleknula na koncu. In da predsednik še ni, no, upam, da ne bo. In predsednik parlamenta reče eni stranki, ki ima tehtne argumente proti sprejemu tega, da so pobalini, so otroči. To vendarle ne gre. In ne bom ponavljal stvari. Župan je pojasnil, poročevalka je veliko povedala, tudi kolega Svetnik Raj je bil obširen, ampak mislim, da je naša dolžnost, da na deklarativni ravni sporočimo odločevalcem, da smo ljudje večinoma proti, večinsko proti in naj odločajo v našem imenu, ne v svojem. Hvala. Lepo. Peter Cesar. Hvala za besedo. Poglejte, kdor je imel interes, se je lahko v tem sporazumu poučil iz medijev, različnih medijev, bile so okrogle mize, bile so razprave po televiziji in še kje. Seveda, včeraj, za včerajšnjo razpravo oziroma okroglo mizo pa smo vsi svetniki dobili vabila. Moram reči, da sem bil tam eden od petih svetnikov, da sem tam dobil še dodatne podkrepitve že svojih stališč. Enostavno povedano, če delamo po metodi ZKP, zdrava kmečka pamet, moramo vedeti, da veliki nas malih ne rabijo za to ali pa ne jemljajo za to v nek sporazum iz ljubezni do nas, pač pa iz potrebe nas kot potrošnikov, nas kot ne nazadnje neke strateške lokacije in pa iz želje podjarmiti in pa
in pa izkoriščati. Zato mislim, da sploh ni dvoma, sam bom proti podpisu tega sporazuma in je prav, da tudi mestna občina Slovenj Gradec kot taka da svoj glas in pa svoj prispevek. Hvala lepa. Želi še kdo razpravljati? Koliko ne, bomo to razpravo zaključili. Predlagatelji so nam podali en predlog sklepa, ki pa mislim, da zaradi tega, ker občina teh pristojnosti nima smisla, da ga sprejemamo. Ta sklep se je glasil: občinski svet mestne občine Slovenj Gradec ugotavlja, da so trgovinsko-investicijski sporazumi TTIP, CETA, TISA škodljivi za standarde na področju socialnega varstva, delavskih pravic, ekologije in prehranske varnosti, ter razglaša mestno občino Slovenj Gradec za območje brez trgovinsko-investicijskih sporazumov, ki so potem navedeni. Potem je bil še predlagan naslednji sklep: mestna občina Slovenj Gradec bo aktivno nasprotovala sprejetju trgovinsko-investicijskih sporazumov preko sredstev javnega obveščanja ter preko pravnih sredstev, ki jih ima na voljo. Torej, podobno je bilo predlagano tudi na drugih občinah. Mi smo danes povzeli gradivo mestne občine Ljubljana in zaradi razlogov, ki sem jih omenil, občina takih pristojnosti sploh nima smisla take sklepe sprejemati. Predlagam, da zato namesto tega glasujemo o naslednjem sklepu. Občinski svet mestne občine Slovenj Gradec poziva vlado Republike Slovenije in državni zbor Republike Slovenije, da zavrneta ratifikacijo trgovinsko-investicijskih sporazumov TTIP, CETA in TISA. Kolikor se s tem strinjate, prosim, če potrdite za glasovanje. To je malo narobe, ja. Razumem. Tako je, ja. Ja, to je malo nedoslednost, ampak ne bomo malenkostni. Itak gre za poziv, ki nima zdaj narave nekega formalnega sklepa. Tako je. Torej, da vlada ne podpiše, parlament pa ne ratificira. Zglasovali smo od vseh prisotnih, ki je v tem trenutku, mislim, da 19 za, 1 proti, 5 jih ni glasovalo. In hvala lepa poročevalki, mislim, da boš lahko to novico ponesla zdaj v javnost in gremo dalje mi.